S poukom na daljavo so se spoznali že med spomladansko epidemijo, zato so jim izkušnje zdaj prav prišle, pravi tamkajšnji ravnatelj. Vemo, da poleg znanja dobivajo v šoli še en kup enih socialnih veščin. To je tisto, ki se nekako rado mogoče malo zamegli ali pa pozabi, ampak otroci nujno potrebujejo tudi stik sovrstnikov, pa tudi odraslih. Tako da zdaj nadaljavo bomo pač počeli preko programov, preko orodij, ki smo si jih zamislili. Že v normalnih razmerah je delo na 8 lokacijah, od tega v 3 9-letnih enotah težko usklajevati. Med epidemijo pa je organizacijski zalogaj še večji. Tukaj še posebno pride do izraza usklajevanje in sodelovanje. Vkolikor tega sodelovanja ni, potem je to vse teže in zaenkrat se lahko pohvalim, da učitelji vestno sodelujejo, nekako odgovornost pa prelagamo tudi na učence, na njihove starše in trenutno moram se kar nekako pohvaliti, da eni in drugi stvari spoštujejo. Na šoli so odpovedane vse dejavnosti, le za kategorizirane športnike za zdaj še ne. Za učence od 1. do 5. razreda pa pouk poteka v matičnih učilnicah ali v okolici šole, da bi bilo okužb čim manj. Ja, imamo tudi že okužene učence, imamo okužene učitelje oziroma strokovne delavce. Tudi razred smo že imeli v karanteni, ki je ravno z današnjim dnem že zaključil karanteno. V občini Ivančna Gorica je sicer 79 potrjenih primerov okužbe s koronavirusom. Zdaj res ni več mit, no, to je dejstvo in pozivamo se, da se ukrepov, ki so predpisani, tako z državne strani, tudi ki jih bo morda predpisal tudi naš štab civilne zaščite, dejansko držijo. V minulem mesecu so imeli štabom civilne zaščite kar nekaj razširjenih sestankov, tako da so na vnovično epidemijo pripravljeni, še dodaja.